Podžupani sta postali Ivanka Črnelič Jurečič iz Društva Modre smeri in Brigita Piltaver Imperl iz Gibanja Svoboda. Obe bosta svojo funkcijo opravljali neprofesionalno, medtem ko se bo novi župan s 1. februarjem na krški občini zaposlil kot poklicni župan. Že pred sejo je predstavil svoje podpornike. Obstaja ta v bistvu dva dogovora o vsebinskem sodelovanju dveh oziroma treh partnerjev, in sicer Društva Modra smer, stranke SDS in pa Svobode, tako da nekako tvorimo skupno neko zagotovljeno večino, s katero bom poskušal voditi ta občinski svet. Pričakuje pa tudi širšo podporo. Verjamem, da bodo tudi ostale politične stranke in pa društva oziroma predstavniki, ki se delujejo v občinskem svetu, delovali tako, da bomo vse dobre projekte podprli, kakor toliko verjetno tudi soglasno, ker ti namen njihov tudi bil kot moj pred volilnimi obljubami, da bomo delovali v dobro bit naših občanov in občank. V občinski upravi pa se je z novim letom že zgodila napovedana kadrovska menjava. Nova vede direktorica je bila imenovana s 1.1.2023, se pravi za obdobje 6 mesecev, to je gospa Ajda Štrucelj. V postopku je bil javni natečaj, tako pač zakonsko določeno, in nimam pa podatkov še o številu prijavljenih. Zagotovo povem, da se je gospa Ajda prijavila na ta javni natečaj, tako da nekih novih ne bomo iskali. Na tokratni seji so potrdili tudi novega občinskega svetnika Jožeta Kodelo. Z liste Dušana Šiška energično za Krško se je Šišku zaradi nezdružljivosti funkcije prenehal mandat.